Mogoče bi bilo uporabno, da bi mogoče malo pisali, kako izgleda ena seansa oziroma terapija po metodi AEQ. Kako? AEQ. Slovenska metoda. To, da si bojo ljudje predstavljali, kako pride do tega zavedanja in povezave z vsemi temi stvarmi, ki se nahajajo v našem telesu. Odvisno spet, do koga greste, ker jaz sem učitelj 5. stopnje in delam drugače, kot recimo učitelji 4., 3., 2. ali pa 1. stopnje, ker imam že veliko učencev, ki se učijo AEQ metodo in potem s časom, z leti, ki jih vlagajo v analizo, razumevanje in delo na sebi in na strankah, grejo počasi na višje stopnje in so pa tudi terapije pri njih bistveno bolj, za vsako stopnjo so bolj kompleksne in grejo lahko bolj globoke, pomagajo svoji stranki razumeti njegovo senzorno-motorno amnezijo bolj globoko, bolj celostno. Pri meni je to v bistvu nekje skoraj 60% pogovora, 40% dela na mizi, kjer se osebi pomaga, da bolj jasno začuti, kaj ne čuti. Oziroma, da zazna, zakaj lahko recimo določeno, zakaj lahko levo ramo čisto drugače dvigne od mize kot desno ramo. Zdaj tega prej opazi ne, oziroma misli, da pač tako je, kaj pa ne. Pa s pogovorom se mu doda razumevanje, da razume, da je možno, da kljub polni zavesti in umirjenosti na mizi, ker se ne dogaja nič drugega kot to, kar pač počneva, ne more na enak način dvigati levo ramo za 5 cm od mize kot desno, čeprav sta obe rami enako veliki, enako težki, ima občutek, da je, recimo, če je mogel blokirati jezo v svojem vedenju, da desno ramo dvigne veliko težje od mize kot levo. Če je tak konkreten primer, s katerimi, močna senzorno-motorna amnezija, s katerimi večinoma delam, je celo tako, da vidi, da je ramo dvignjen, čuti pa tega ne, se pravi mu senzorna informacija iz telesa ne pride do zavesti, viden signal, da se rama premika, pa pride. In to je tipičen primer senzorno-motorne amnezije, ko oseba vidi, da nogo premika, občutka iz noge pa nima. Samo zdaj, če recimo visi na mobitelu pa posluša muziko, ko hodi, se s tem niti ne bo ukvarjal, ker pač hodi. Če bi mu rekel, da ne hodi po noč po njivi, bi pa hudičevo začutil, da nima pojma, po čem hodi, ker ne bi se znal, recimo, če bi pa, to rekel nekom, ki živi na Papui Novi Gvineji in hodi po džungli, bos cel življenje, bi hodil po takem terenu, brez da bi si zvil gležen ali pa padel, sam hkrati pa nima mobitela. Pa živi po bistveno nižjem standardu kot recimo mi in ima tudi jasno krajšo življenjsko dobo, ker je življenje tam bistveno bolj nevarno. Da vedno nekaj dobiš, nekaj pa daš. Tako da se na mizi v bistvu na mizi se poudari telesen vidik tistega, kar je pri razlagi oseba spoznala o tem, kako je njegova preteklost definirala njegovo sedanje stanje. Potem so pa še vaje, ki se jih učijo za domov. S tem vajem pa oseba doma sama s sabo analizira, kakšno ima povezavo telo-zavest, zavest-telo in vidi, koliko dober sploh čuti samega sebe, oziroma kateri gibi so mu tisti, ki jih tudi podzavest podpira, kateri so pa tisti, ki jih podzavest noče in pa lažje s tem dvigne vpliv občutkov iz telesa na njegovo zavest in s tem v življenju večkrat zazna, da se telo mogoče s tem, kar njegova zavest želi narediti, ne strinja. In potem spremeni odločitev o dejanju, ki ga misli izvesti. Se pravi, večje zavedanje ima potem pri svojih odločitvah ali pa tekom svojega življenja.
v bistvu skozi AIQ se povečuje vpliv telesa na odločitve zavesti. Če vzamemo, da je zavest direktor firme, telo pa proizvodna. Senzorno-motorna amnezija naredi to, da direktor se niti ne zaveda omejitev v proizvodni ali pa realnega stanja proizvodne, ampak sam ve, kaj hoče in bo pač to dubu. Recimo, ko pri Amazonu kaj je že? Jeff Bezos. No, njega ne zanima, ali šofer sposoben dostaviti 400 paketov na dan ali ne. On sam hoče, da jih dostavi. Zdaj, koliko bo to naredil, če ne bo pa dobil penale. Ne, ima 300 ali 400 paketov na dan. Sam pa v bistvu prije do tega, da morajo urinirati v termos flaše, ker nimajo časa, da morajo kršiti cestno-prometne predpise, oziroma da delajo po 14 ali pa 16 ur na dan, kar pa pol pripelje do kronične utrujenosti ali pa izgorelosti. Recimo klasičen primer neupoštevanja telesa pri sprejemanju odločitev je izgorelost, kronična utrujenost, nespečnost, podobne stvari, ker v bistvu oseba, ego te osebe piše račune, ki jih telo ne more plačati. In zdaj, bolj ko imate vi močno senzorno-motorno amnezijo, več tega si lahko privoščite in napredujete bistveno hitreje kot ostali, sam pride pa za vami tisto, kar sem prej rekel, da podzavest dobiva vojno, oziroma, če smo čistočni, telo dobi vojno na koncu, čeprav zavest lahko dobiva pa veliko bitk. In pol oseba misli, da je nepremagljiva in gre naprej, dokler jo na neki točki telo ne ustavi, včasih tako, da jo ubije dejansko, da pride do terminacije sistema, ker enostavno spozna, da ni upanja tukaj.